Kako smo? Smo dobro? A znamo kaj za vriskat? 3, 4. Bravo. To mi je všeč, to. Dobar večer tudi Slovenija. Seveda lepo zdrav vsem gledalkam in gledalcem TV Golica, ki bodo lahko gledali posnetek današnje prireditve. Sem ribenčan urban, po celem svete znan. Jaz brihtne sem glavi, pa želice imam novi. Kako pozni cvet poletja, v vrtu moje sade vidiš. Sredi prisadega cvetja, od mlajših se mi lepša zdiš. Rato trga bite ni šlo, ti roža moja vročih sad. Zaljubi se s tabo bi šlo, srce gori mi noči dan. Ti moj bebi ni ti ruva, pa dobro operira. Mehanik tudi ni, pa z njo dobro šmira. Da ta zgoda leč ni. Če tudi ni zdravnik, vekejo kaj boli. A zlatko zavriskaj! Kaj zavriskaj za poj, jaz zavriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica. Ko zapil sem na glas, da je čula vsa vas. Saj večin sem pri vesela pa je noči dan. Lepo. Hvala lepa.